Kul, cool. Še en teden, še en podcast. Ja. Niko. Dok se nismo videli, ja. Kaj skaj je delal ta teden? Zdaj, pa se veš, od zadnjič. Trs je, betonaža, kakšne te dobrodelne akcije. Klasičen. Pa doma neki z otroki, pač nisem spal to. Aha. In čakaj, koliko je zdaj, koliko stara otroka imaš? Ja, različno. Ja, se to. Starejša je 3,5, ta malo je pa, bo pa 8 mesecev zdaj. Ho, 8 mesecev. Bo, mislim, če mi ne bo spad, dal ne bo. Ne. Vse je v redu, vse je car, vse je car. Če zdan je največji car po noč pa. Ja. Po noč pa poznam koga, ko mi je večji car po noč kot on. Ampak v redu. Se zbuja na par urak. Ma skozi se nekaj zbuja. Pa sploh, če še malo prehlejen, pa spa na 15 minut dobro. Pa je pa kono neko rusko mučenje. Ali kako že, kdo je tako mučil? Veš, kot nismo zaspati. Vietnam. No, Vietnam, Rusija. Ja, sej isto. Lej, države so v bistvu samo nek... Vse, kar ni Slovenija, je večer meni isto. To je samo konstrukt. Ja. Ne? Mi smo vsi mi smo ljudje, ena rasa. Ne? Lupus homini energius. A smo ena rasa, ali smo ena vrsta? Ena sorta. Ena vrsta. Ena taka nabrita sorta. Pa so pa podrase svoje sorte. So pa pod, pazi, kam bi šel. Ne, nisem to mislim. Ne. Imamo invazivne sorte, ne. Pa avtohtone. Avtohtone smo... se pravi zemljani, ne. Invazivne so pa te ekstraterestrialci, vanzemalci, pa Amerikanci. Mislim pač te, ki so pa prišli. Ne, hodil sem, vrsta, v temu, ne, mislim, vrsta je človek, a ne? Homo... Sapiens, hvala. Homo sapiens, to je vrsta, ne? Ja. Popa rase so pa znotraj vrste. So. Tako je, ja, raso ja, sapiens, ja. Homo sapiens. Jaz prejemam vse. Vse je v redu. Sam mogoče lahko malo več poslušamo Kanye Westa. Sam to pravim, ej, mogoče. Lej, ne. Pa ne, da bi kaj hot. Ne, ej, da mi nekaj povej. ne povezano s tem. Jaz imam par zobozdravstvenih vprašanj zate. Ja. Ok, a te kdo že kdaj ugriznu? Je prvo. Mm. Ja, ker meni v ordinaciji z otroke se to več dogaja. Oni zagrabijo, ko je, ja, odrasli ne. Malo pa tudi kajle za med zobe, da človek ne more ugrizniti, ampak so s tem namenom, da imaš lažje usta odprta, ne zato, da ne ugrizniš. Ja. Ampak se ne, tudi že zgodil, to bi bil moj številka ena strah, če bi bil zobozdravnik. Ja, kaj, to je kar velika zaupanje. Nisi za deha. K sreči proprioceptori, te, ki sproži refleks, došti usta odprl, kaj ti ugrizneš nekaj taga, zelo dobro delajo. No, razen, če imaš vse implantate pa proteze, pa je to malo bolj moteno, ampak načeloma so te refleksi kar dobri in hiter razpreš. Okay. Drugo vprašanje. Zakaj zmer, ko človek ne more govoriti, sprašuje to vprašanje? A je to neka fora, ki se vi zmenite? A je to neka interna fora med zobozdravniki, da daj počaki, da ima čim več stvari v ustih, pa reč in... Ja, Sašo, it's a thing. To je, že ne? Na faksu nas učijo, imamo ta predmet, ja, ta dialog, ki je v bistvu monolog. Ampak, ne vem, jaz tist cajt izkoristim tak, da pacijenta, ki pomirim, da mu kaj razložim, tist ga, ki ga zanima, kajš ni se sam taki vrtite, pa ne me nec sprašovati, ne? Pa ne mi nec razlagati, kaj delate, ne? Jaz hočem vedeti. Ja, eni pa hoče vedeti, večina jih hoče vedeti in jaz ful podpiram, jaz smo vrati, če človeka zanima, če te nekaj zanima, če ti nekaj naredil, če ti bom popravil zobe, kakorkoli boš pa za to tudi skrbel bolj, kot če mislim, zdaj sam zrihti, pa itak mi bo zobi pa lenket ven, itak mi bo proteze, implantate, boli me briga, sam naredim. Ok, sam ne sprašujem. Razprašujem, tudi kdaj, ampak tak je zelo vprašanje, ki zahtevajo dihotomne odgovore, A boli? Tako da to se še da nekako skomunicirati, ampak ja, je pa to bi rekel neka razvada, ki imamo vsi najbrž, ja. Jaz sem imel kot mlajši Sašo zobozdravnico, ki nekako ni verjela v zobe. Ne. Ja, tist ni bilo tako dobro, no. Ne, ni verjela v injekcije, ali pa mogoče še niso bile takrat krite, ali pa neki, in je vse na živo delala. In ti na žlico dajala, anestetik, a ja ne. Tako imela kladu in klank. In sem se ful bal. Pa sem pa tega tanoga zdravnika, mislim, zdaj že kar dolg časa, ampak takrat sem nekaj tanoga dobil. No, je bil tako, damo injekcijo, jaz sem bil tako, to je opcija. Dej, zadrugiri me čisto. In vsakeč, jaz ne morem brez tega. Takrat naprej življenje je drugače. Takrat naprej. Ej. Mo za vsako reče, dohti se vlak za domov zavijati. Od takrat naprej ti vedno daš na petnino, dohtere. Ja, to pa smetam. Zobni tringelt. Zobni tringelt. Jaz sam smatram to, da vračam, kar sem dobil od zobne vile, a veš. Od zobne miške. Aha, bolj što... Ja, okay. Ona, zobne miška ti da neki in jaz zdaj vračam v bistvu nazaj za naslednje. Pa nas je miška, ja, vila je v Ameriki, pa nas je pa miška. Prosim, tle se dejmo držati, ne? Ja. Neke folklore. A se še kar otrokom govori, da bajo črvčke v zobkih?
Kaj to je grozen, mi grede. Zakaj? Prvo so rekli, da imaš, črnčki živijo noter. Velike teh prispodobi živalskega sveta, ne, kaj hočeš umehčati. Ne, kaj? Črnčki. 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 Ti se bi zdaj lahko. Črnčki, moš. Oj, oj. Zakaj ta del tak? Zakaj, kakšen pa je? Ne, čak, kakšen pa je? Ne, črvički. Ja, ja, kaj pa zdaj to sporno? Kaj bilo pa zdaj to sporno? Ne. Ne, drugače pa ja. Črvički. Ah, ja. Okay. No, ja, ne, sam sem res narobe slišal. Velike teh prispodobi živalskega sveta. V zdravstvu še vedno je kakšen komarček, te bo pičil. Čebeljca okay. bo malo naredila bzbz, da odstranimo črvička, ampak to določeni zobozdravniki to uporabljajo. Vedno tudi je kolega razlagal, ki je menega zobozdravnika, pa mu je govoril, tudi pri usta žabec, pa je bil pač ta pacijent star, ne vem, 40, zobozdravnik pa 70. Ne, ne. Pa me skozi, do vseh pacijentov je tak rekel, otroški pristop prijazen, tako mi je bilo fora. To je bilo še dobro. Še začel pacijent, ajde, ne vem, medvedek, odpri usta lumpek. Žabec. Zdaj bo grdi stric, bo zdravnik, ti bo zdaj črvička poprav. To bi je smešno, da bi to prenesel ven, ne? Ja, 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 to je dobro, Daj to delaj. Tringelt bo šo gor. Lep pozdrav, poslušate, gledate podcast, res tega ne veš. Z vami sva Sašo, Aleš in pa na tretji strani spet Niko. Kaj reč? Niko. Ne moreš faliti. Niko. Dej, sam reč, oboje Niko, deluje. Niko. Zagode ali pa zagode? Zagode. Može. Zagode. Tudi to sprejmem. Prejšnji teden ste mi rekli zagode, ampak lej, se pravim. Jaz sem malo breščan, malo sem dublančan. A škaj je bilo hecan, da bi, če bi, če prije Niko, da bi ti sam pre sebi se odločil, da tako gor kol te napovejo, ja, da če bi. Je zagode ali pa zagode, sam da se odločiš, da zagode je ful prostaški, pa da imaš lik. Da je to en lik, če pa prije zagode, čak, kjer ga sem prej rekel? Zagode, da je zobozdravnik, zagode je pa ta. Je pa, ja, a veš, kvajze. In pa je kogarkoli te... Je pa kvajze, ali ja. In kogarkoli te napovejo, on je na intervjuju, a štekaš? Mm-hmm. Da me bi kaj taga ne reči. Ja, ko to recimo pevec od Mi dva, ne, Tonč, mm-hmm. ko ga ti vidiš na TV-ju, če ima on sončno očala gor, yeah. on je rocker. Ja. Če ima pa tako očala, ko vidva... Je pa zgodovinar. Je pa zgodovinar. In tak se mi zdi, da ima prav neko tako pravilo. Ne? Tak malo Dr. Jekyll in Mr. Hyde, ne? Ja, malo ima tega. Ne? Ma ta dvojnost. Zdi, Aleš Novak je stand-up komik. Aleš Novak, ne, je pa kaj predsednik uprave Borštnikovega prsta, ali kaj že nekaj, ne? Predsednik uprave. Ali ne vem, kaj je. Kaj je, ne vem. To sem jaz razumel iz prejšnjega dela. Ne, zdaj sem novi član programskega sveta na radio televiziji Slovenija. Ja, vidiš, tak da... Vsak ima dva lika, ne? A to imaš zdaj še čez. Ja, ja. Oh. Tak da, če bi še vidva rada, kaj na RTV-u nastopala... Bude pa jazda. Daj ta za kako rundu, ne? Dej, danes ve Niko? Ja. In mi do nimamo pojma. Jaz ne vem sploh, kaj bo prišlo zdaj levant, tako da povej niko, kdo ali kaj je? Kdo ali kaj je libacija? Libacija? Libacija. Ali je mogoče, a to sigurno libacija? Sigurno. Ali je libacija? Prosim. ti zelo dobro poznaš to besedo. Ja, in bi rekel, da je libacija. Čeprav ne bom rekel, se mi je že kdaj v življenju zgodilo, da sem določene stvari narobe. Naglasil. Okay. A je to težava zares? A spremeni pomen? Ne, jaz za mene to ni samo težava, za semantične spletke. Pol, ko pride ven, podcast je dosti krata težava. Ne? In najbolje pa je bila pri pečovniška duglazija. Ja? Jaz sem rekel, da je pečovniška duglazija. Ja, duglazija je, ne? Duglazija. Mene je tudi to motil. Te sem je, poslušal, ne? Sem to in sem... Pa mi pa pravimo deglazija, jaz mislim, da je deglazija. Ampak sigurno je dal na glas na... In je potem se eden... Gozdar? Gozdar. Ne vem, gozdofil. Gozdofil. Gozdun. Nekaj taga. Slačalno, gozdun. In je še dal nek link in je bilo tam, ja, in so skozi govorili duglazija. Ja. Bono duglazija. Fe. Je prav. Aleš reče... Kako? Ti rečeš duglazija. Hočeš pa povedati, duglazija. Da so te popravili. Duglazija je prav. Ne? Duglazija je no, prav. Ja. Duglazija, menda, ja. Ja, no, še zdaj ne veš. V drevih nimaš pojma, no, ampak dobro. Največji povedi. Problem je bil, da nam je nekdo en link poslal. To niso dejanski problemi, zares, ne? A veš? Linki pa res niso problemi. Malo te popravijo, ja, sej, tole ni strokovni podcast, ne, ne moramo vsega pravilno narediti, niti ne bomo. Ampak, kukarkoli, lahko ja, še enkrat ponoviš besedo? Ja. Jo, ne morem, sem že, lej, lepo te prosim, pa še on je pa narobe. Libacija, pa se makuj. No, ajde, ampak, Aleš, da te takole izovem, ne? Ja. Praviš, če pa libacija, pa mi potem probi
povedati, kaj je libacija? Ne, jaz sem nekaj, da se meni. A ja, sam to. Tak, de. To ti blažno za meni aspekt. Za film o čas. Jaz nisem vedel, ko bi rekel, pa sem pol nekaj rekel. Ker to je show okay. business, ne? A, bravo. Pora je, da rečeš, ne? Ne, kot pa rekel, nimam blagi. Res so se zabavali, zdaj ljudje se mi zdi ob tem. Libacija. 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 Okay. Zdaj, to je neki veze z Gaddafijo. Z čim? Z Gaddafijo. Zakaj pa? Je zato, ko je Libija, ne? Libacija. To je izpod tega, ven, ne? Mi imamo tam enega soseda, oziroma od soseda kolega, ko so ga klicali Gaddafi. Še vedno ga kličejo, Gaddafi. Zakaj? Zato, ko je včasih delal v Libiji. In... Pa nas so, ja. Ali to so preprosti prijatelji, se razumemo. En moj znanc je rekel ženski, ki mu ni bila všeč, ki je bila recimo estetsko izvana, da ne rečem, kaj drugače, je rekel, da to je pa Gaddafi, ne vem. To je recimo je bila mojega spomina Gaddafi. Estetsko izvana. To bom pravilo zdaj naprej. Libacija, a je Libacija. To nek postopek? Lahko bi rekli, da je postopek. A veš, lahko bi bil to tako, da ne vem, v zdravniškem, ne, tak, pacijent je pa začel hiperventilirati, nismo mogli izvesti libacijo, ni šlo drugače. A je zelo, libacija levega kolena? Libacija levega kolena, treba bo... Ti si pa prošel zelo v tale medicinski poligon. Ja. Najprej bi vprašal, a je medicinsko sploh? A ima ne. Karkol veze z... Ne. Meni malo deluje medicinsko, lahko bilo tak, v to bo potrebna amputacija. Amputacija? Jaz predlagam libacijo. Se tako kot, ki v seriji Succession, ne rekel, tale Culkin, Kieran Culkin, ne? Kieran Culkin. Ki ga, gledate to serijo, vrhunska serija, drugač. Ok. No, in pa en omeni Indonesia. Indonesia, it sounds like a health condition. Tak da, tak je nekaj libacija, ja, izzove, vredno, lahko. Okay, spravo, ja. Intubacija. Tako, ja, zelo veze. Nima veze z medicino. Ok, gremo k te teme, ker drugač, jaz ne vem, kako bova prišla, ker se mi niti sanja nekaj bi to bilo. A je to kaj športom? Ne. I'm out. Kemija? Razen tega, da je vse kemija. Vse kemija, Sašo, ampak ne. Presežem do naslednjega, ki mi bo to rekel. Pregarvo. Naslednjič, ko bom delala prek Zuma, bom to rekel. Obvezno. Zdaj spet treba je, ko si rekel postopek, si že mogoč zadevo zelo omejil in mogoč ne bo ta raziskovala širše, ne? A je postopek priprave hrane? Ne. Ni vse s hrano. Ne. Ni vse športom, če mene vprašaš, ni vse skrano, če tebe vprašamo. Ne? Vse imamo vsi nekaj pomanjkljivih. Okay. Vse zobim. Ampak ti imaš upravka z libacijo? Ne. Ali sam poznaš? Ni tak, sem, da jo že kdaj, sem jo že kdaj naredil. Naredil si libacijo? Ja, ni zelo težko narediti, mislim... To upraviš sprot lahko. A je bilo to, ko smo bili študenti? Je bilo več libacij? To mogoče več kot zdaj, ja. A sem jaz že libacijo opravil kdaj? Ti si posledica libacijo. Ti si libacijo, mogoče si op... oh, fuck, ok, ko smo obrnili pol na to. Ne. Ne. Če si jo ti kdaj opravil? Ja. Ne vem, ne pratim te celi život, človek. Ne vem, mogoče si jo pa že kdaj. Ja. Verjetno si jo. Verjetno si jo. Verjetno si jo kdaj. A bo to boj, kaj bomo vedeli, kaj je, bo to full weird. Ma ne bo to weird. Ne. Ne bo. Ok, se pravi postopek. Zvemo, je nek postopek, ampak ja, postopek, ki ga izvedemo kdaj. Ja, to boš pa ti povedal. Kolikan kasneje, kdaj? Aleš. Si že izvajal. Ja, ampak zdaj sta dost, spet lahko rečemo dve vrsti libacije. Ena je zelo taka mingrede, ena je pa kar taka zelo z andahtjo, ne? Zelo posvečena. Posvečena? A je to kaj verskega? Je lahko. Verskega? Mm-hmm. Se pravi, ali verjameš v libacijo ali pa ne? Izhaja pa iz, bi rekel, religioznih sfer, ja. A je to nek... kakšno meditativno stanje ali pa kaj taga? Ne. A to birma? se pravi, izkaja iz verskega. Versko je znano po tem, da imajo ful pravil, ampak pa da je dost tega... Imajo še postopke v veri. Ja, cel kup enih stvari. Kako se pripravi, ne vem... Na kaj? Kako se pripravi... Na poroko. Recimo, ja. Na kaj še lahko? Na otroka. Ali pa na... Kar birmo... Smrt. Smrt, ja. Kako se zdaj že bliže? Libacija je
da urediš postopek oziroma obdobje, ne, ko veš, da boš pač zaključil. Se pravi, ti imaš neko bolezen, ki ne, ne bo šla. Ne, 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 ne. Ti še imaš dve lete, zdaj gremo v libacijo. Se pravi, da oporoko urediš, da urediš svoje stvari, ne. Da če se slučajno zgodi, da je vse ok. Mislim, da je zrihtno. Recimo, da to bolj drugi delajo. Libacijo delajo drugi. Ja. Sam hecno, če si ti že, pa da je lahko na uspod. Ja, se delajo drugi, se ja. Razumeš. Odvedni, je to odvedniška zadeva. Tudi, če si ti že delo. Si oddelal, pa si ti ta drugi. Aha. Če se razumemo, ne? Ja. A zato kakšne zadnje želje, ali pa... Še kasnej. Še kasnej? Kaj je za zadnjimi željami? A ja, se pravi, ko nekdo že umrl. Govor? Se kaj takrat zgodi? Govor na... Ja, pokopamo ga. Pokop. Pokop. Ok, ampak kaj pa je še potem... Kaj pa spremlja pokop? Petje? Lahko. Spet zdaj religija, ne? Zdaj, dejmo se ne čisto umejiti. Zdaj, na, ja, ok. Ja, ne. Petje? Govori, petje. Rože? Zapeta tišina DJ, na trobento. Ja, kakšen DJ. Na krompiru. Kje so roke? To. Kaj še? Posebno, pogostitev ena taka, vsaj taka, kako na poroke. Sedmina? Božo mater, pa ko te zavijo, je pa še za domov. Sedmina, ja. Potičke pa kekso. Ne, to ne, ampak... Ko prideš pogledat v vešco preminulega. Krupit. Krupit, ja. Se pravi, se dogaja na pokopališču nekje. To je pa zdaj tist, kar sem rekel, da je v enem pomenu. Bi lahko rekli, da ja, tam, kjer bo umrli pokopan, kjer je umrli pokopan, lahko se pa naredi tudi dosket krtko na hoj ladri. A je to ta, kar se posloviš? Ja. Adio. To je en aspekt, drugo je pa, da je ta nekdo že vmrl zdavni, mogoče. Pa greš na grob, se... spoštovanje. Ne rabšit na grob. Niti ne rabšit na grob. Aj, sam doma si pa rečeš, se pravi, nekdo je umrl... Simonjenko! Nekdo je umrl v Himalaji. Libacija je prav konkretno na Simona Jenka vezan običaj. Žalovanje za Simonom Jenko. Ne vem, tako... Dobre je bil, dobro. Žalovanje za Gaddafi. Ne za liberače jem, ampak prav... Simonjenko! Žalovanje za Gaddafijom je to, ne? Aha, ja. Žalovanje na splošno je... Ni na splošno žalovanje. Kdo je to rekel? Za eno prav specifično osebo. Ni žalovanje, ni žalovanje, zelo specifično osebo lahko da, lahko ne. Ko se spomniš za večnih. Kaj še narediš, ko se pokoplje nekoga, mogoče ne v krščanstvu, mogoče ne v islamu? Aha, da mu odpustiš. Kaj se še naredi? Prav neko dejanje lahko narediš. Vržeš zemljo. Si pa že bližje. Kaj narediš? Zemljo vržeš na... Na trugo. Ali pa rožico. Okay, kaj je še kak neoporaben posthumni običaj? Ne vem, pretipaš za prstane, pa a to... pretipaš? Se ne rabi. Ne, to pol, ko že malo strune, ja. Veš odkopavati. Kaj še narediš? Pismo ne veš, kaj se zgodi. Čakaj, ko še? Mislim, pa pustimo, kaj mi, mogoče nekje druge, kaj mogoče naredijo? A ja, kaj z dušo? Kaj mogoče so Egipčani naredili? A ja, organe ven. Mumifikacija. Ok, pustimo. Organe ven stehtajo dušo? Ne, pustimo, zdaj, truplo je kje je. Ne nanaša se tukaj na truplo, zdaj to. Ok. Kaj? Zaprav, na dušo, kadaver je tam, kjer je. Ja. Z njim več ne delamo nič. Okay. Njemu na čast pač. Nazdravljamo! Plačaš mašo. Si zelo blizu. Nazdravljamo! Jemo, pijemo nekomu na čast. Žurka. Pijemo, vzamo... ampak ne samo, da pijemo nekomu na čast, ampak njemu na čast tudi. A kakve druge substance vzamemo? Dober je bil, potegni dve črtice. Ja, tako je. Ok, se pravi, da nazdraviš na njegov praznik. Praznik na smrtni dan. Nazdraviš, pa kaj narediš? Lahko spiješ. Nazdraviš. Napiješ se. Govoriš, pa pa bruhaš. Spiješ. Bruhaš nekomu na čast. Kaj njemu na čast, on ne more piti. Ja, zlijaš for my dead homies situacija. To, se pravi, seb nalijaš in pa tudi nalijaš nekam v eter. Da na grob vliješ, recimo... Recimo lahko vliješ na grob, so včasih, no zdaj smo že prišli praktično do odgovora, ne? Ok. Ja. Skratka, ja, to je to. To je, kak še temu lahko rečemo, neko, včas je, izhaja to iz tega, zdaj for my dead homies je ta neka reperska, tu pak ima en komad, tu pak ima prav en komad... Ja, na to ne vem, kak je točno naslov. Tudi v Kubi še zmer zlijajo para dos santos, ne, za svetnike. Mm-hmm. Zlijajo malo ruma, ampak, mislim, recimo tudi v starem Egiptu so to delali, še marsikere kulture to danes poznajo, da pa že ob pokopu, ob ceremoniji, da zlijajo
tam, kjer je umrli pokopan, zlijejo bodi si, ne vem, čas se zliva, vino, olje, tudi riš. Aha. Riš se glih ne zliva, ampak tudi se... Stresa ga gor. Ampak ja, tako zato branim, da je to nek posvečeno bret, lahko je pa tak, vin grede, evo, enega za... Ko je pa to, ja, za... Enega za našega šante, okay. Kako ni več z nami. Ko je, ja, ja, ja. Ne, ne, sam res, ja. To je tudi tuno, ko trknemo pa... Ena mim. Pa mim, ja. Ne veš, a ta neče pit, ali samo pije za šanteka pokojnega. Ja. In to je libacija. To je libacija. To je libacija, se pravi, ko to pa nisem. Daš pijačo, to je v bistvu tako, da bi nastavil v duši ali kaj ja. En štamprle. Recimo, da je bil to nek vzgib prej, ja, pa se je pa malo, bi rekel, bolj banaliziral pa je. No, jaz to poznam res iz reperskih spotov. Tako bi se rekel, nazdravš na njega, ampak ja. Sem rekel, kaj, ne, da sem spiješ, ampak malo odliješ. Ne. Tako odliješ ja, stranja ja. Za prijatelje. Za, homie, ja. Za prijatelje. Tako, oh, wow. Ok, hudo. Wow. Sam je res taka beseda, da to ne bi povedal. Nikoli ne bi nikoli. Ne, to, ampak se tak... pravim, to beseda nekje mi je tukaj padla v glavo in ja, ne vem. Ja, ne, bilo okay, bolj tisto. Ne logično, da sem si jo zapomnil. Yeah. Dobar je. Je cool. Super. Ok, zdaj vemo, kaj je libacija ali pa libacija. Hmm. Nekaj od tega, kakorkol se že libacija. Kulturno počute, kakorkol da je pravilno. Že nabaciš, tako, ne? Ja, tako. The best, zdaj vemo, no. Naslednjič, ko bom pil. Ja, tudi kaj odli. Tako, bom odlil za Simona Inka malo, pa še za... Bomo bilo tako je, za stritarja pa... Zdaj pa... Homie. Pa tudi za mačka drug dan je boljše. Je, je, je. Ker vsake druge je. Jademo za šanteka, bam, ne, pa tega zapijemo naprej, tako, ne. Tako, tako, tako. Pet piro na mizi, tak, dva spiješ, tri pa za šanteka. Pa tako, odliješ, drug ja. Dan veliko lažje. Ja, res, ni ekonomično, je pa seveda bolj prizanesljivo za jutranje. Je blagostanje. Niko, zdaj pa povej, kje te ljudje lahko najdejo? Mene lahko najdete na Instagramu, kjer sicer ne objavljam nič, na Facebooku tudi ne, sem bolj lurker, ampak ja, najdete me bolj na Facebooku, najdete me na Googlu. Kako je dobro, da. Pojavljam se na raznih podcastih, kot vidite. Hey! pa v zobozdravstveni ordinaciji, v zobozdravstvenem centru Babit. Kaj še? Kje še? Tu pa tam se pojavim v kakšnem filmu, mogoče slišite moj glas, ki je na televiziji. Če me zagledate, ki je v Rakovem Škocijanu ali pa kjerkoli, me pocukajte za rokav in dal vam bom kos potice ali pa karkoli. Ej, ne to govoriti ljudem, ker jaz pa sem rekel, če me kdaj sreče, da jaz hodam po rožniku, me kar ustavite, me pozdravite. In pa sem jaz enkrat grem, tako vam slušalke noter čisto v svojo svetu in kar nekdo prijel, ej, Sašo, si rekel, in sem kar... In ti pa najprvno, ki me pozdravijo, pa ne odzdraviš, ker me slušalke, in pa si, kjer naduvan šupak. Ja, kjer šupak je. Kjer naduvan je, prav ne pozdravijo. Ne, sem bila ful ena punca, bila ful prijazna, smo se boj pomenili vse to. Rekla, kaj si rekel, da te pozdravijo, ja, super, super. Sam pozabam, jaz to pozabam. In pol... Zdaj skup živita, ne? Jaz zdaj živim, že nekaj časa skup, ja. Tako da ja, Aleš, povej. Ja, Aleš Novak, socialno mreže pa predstava Mali otroci, veliki problemi in pa Slovenec in pol. To trenutno šibamo na krok. Sašo Stare na socialnih omrežjih, sašostare.com in pa predstava Fantoščina, Bergant Papič pa Moa. Pejte si pogledati, hodo je. Se vidimo. Ej, hvala, Niko, se vidimo naslednji teden. Ja, upam, veselim, da spet pridem, naključno prideš. Naslednji teden pridem v te stari prešvicani srajci. Takrat. Fantastično. Bravo. Jaz, tudi. Tako jaz se tudi nam preoblekam. Ne, jaz se pa bom preoblekal. Ča! Daj se ti preobleč.